V mojem imenu. Kolega Turk je omenil kot enega izmed glavnih ukrepov, da bomo odpravili kreditni krč. Kako? Odpravili ga bomo na način, da bomo ustanovili tako imenovano slabo banko. Na slabo banko bomo prenesli tako imenovane slabe kredite. S tem si bodo banke izčistile bilance in s tem bodo seveda imele večjo možnost kreditiranja. Tako so naredili pred dvema letoma in tremi leti v Nemčiji in na Irskem in zato je gospodarska rast tam veliko večja, kot je danes pri nas. Na ta način bomo na transparenten način tudi ugotovili, kakšni krediti so bili dani in seveda tudi odgovornost tistih, ki so te kredite dejansko dejali. S tem ukrepom bomo spodbudili podjetništvo, spodbudili ustvarjalne in spodbudili podjetne.